V rokah imam bankovce za 5, 10 in 50 evrov za vizualno primerjavo. Zdaj pa vas vprašam naslednje. Bankovec za 5 evrov ima površino 120 krat 62 mm. Bankovec za 50 evrov pa 140 krat 77 mm. Dopolnite, koliko meri v dolžino bankovec za 10 evrov. Odgovor zapišite. Tule pa vam pokažem vse tri bankovce na kupu. Odgovor zapišite v milimetrih, bodite pa pozorni tudi na iztekanje časa. Kako ste odgovorili? Kaj? A se hecate? Obe ekipi sta ocenili enako, pravite, da je to 130 mm. Ja, jaz pa sem hotel v ekipi, ki bi bila bližje nameniti tehle 65 evrov, ker pa sta obe ekipi enako oddaljeni. Poglejmo, kaj je pravilni odgovor. Skozi zgodovino se je tudi velikost in oblika denarja spreminjala. Prvi predhodniki bankovcev, kitajski jaozi, so bili približno tako veliki kot en A4 list. Najmanjši bankovec na svetu je rumunski ban, ki je podobne velikosti kot večja znamka, 33 x 44 mm. Bankovec za 10 evrov, ki ga mi dobro poznamo, pa meri 127 x 67 mm.